so rošija stekali, prednje še v Madrid. Ja, kaj zdaj? Čakaj, slikam, no? In zdaj boš stopil na tehnico še po Madridu. Kako piše? 110. 110? Če se jaz bi že skor na 105? V četrtek je tvoja je tehnica kazala 109 kil pa še nekaj. Kot Aruši, ti se zredil v Madridu. Če jaz bi mogel imeti zdaj 105? Jaz sem nikoli skušal pravočasno. Kaj se zdaj pretožuješ? Sam si se podal na to madridsko pot. Veš kaj nazadnje, ker si imel tri opcije? Od Nejca, našega programskega direktorja, od Denisa in od Revnega milionarja, izbral si od... Izbral sem Nejca. Nejca, tako, ok, zdaj imaš pa med njima dvema, torej med Revnim milionarjem in Denisom izbiraš naslednjo kazen. Ne, da je obe sta zelo slabi opciji. Mislim, že gledaj, ja, ja, ja ne, bom, ne, ne bom lagal. Revni milionar vedno kaznuje zvezi z narja. Ja. In pri njemu je najbolj skrbi, da bi... Čeprav bi dal... mogoče ne bi bilo slabo, da ti malo narja vzame zaradi tega, da... Da manj jedo, da bi imel narja za hrano. O, ne morim, da si Denisa zbral. Ja, bi zbral Denisa. Mi bo žal? Ti poznaš, ne? Ej, žal mi bo! Mislim, kazni. Kazni ni nobene, sam fora je v tem, da pač plan za dopuste se mora narediti do 1.6. In meni se ne zdi fair, da ima on cajta do 1.7. da shujša. Se pravi, mora shujša do 1.6. Okej. Ja. Skrajšali smo zdaj. Ja, mislim, skrajšali, tako je, mislim, ne moramo zdaj... Ja, ne, ja, ja drugač, stari, ni to tako, zdaj mi planiramo, ne planiramo in tako naprej. Drugač pa lahko rečemo, okej, okay, stari, pa ne moreš iti na Eurosong. Torej, če ne privolijo to. Ja, valjda. Ja, ne moram imeti zdaj, da ga čakam jaz do 1.7. in da še pred tem pa lepo še v Torino, pa ne vem, kaj že vse, liker je bil v Madridu. Stari, ne gre to tako, jaz pa tlele s politiki vsak dan. Ja, ja, meni se zdi ful jasno to. Ja, ja. A veš, jaz imam ful enega dela, ful enih priprav za velikonočne, sem bil tukaj, pripravil se na intervjuje, on pa vse, kar mama, kopa na Eurosong. Čekaj, ne, si razumela, si? Če je danes 19. april, ja. Do 1. junija mi je skrajšalo. Do 1. junija moraš shujšati, moraš priti pod 100 kil. Ljubica, poslušaj. Ne rabiš pa sprejeti, samo če ne sprejmeš pač tega izziva, ne boš šel na Eurosong, šla sama. Stari on. Če do zdaj nisem skušal več kot 5. Ampak sprejmeš izziv. Kak te naj skušam v mesecu pa pol za 10 kil? Ti, ko se vas zrediš, pač se ni tako težko. A ti zdaj že sama veš, da mi ne bo uspela, ne? Mogoče. A sprejmemo izjel, ne? Valjda boš sprejel od Audi, čaj si. Ja, valjda. Ča pa je bila od Telurega milionarja, kasno? To boš pa naslednji zvedo, ko boš spet zajebil. Dvojna doza zabave. Na poti domov. Z Anjo in Roškarjem. Radio E.